Naše osnovno poslanstvo je pomoč ženskam, ranljivim in otrokom. Usmerjamo se predvsem v pomoč tistim, ki dejansko sami niso dovolj kompetentni, da bi si pomoč poiskali, se pravi predvsem z usmerjanjem žensk, ki doživijo nasilje na ustrezne institucije, tako da tukaj nekako prepletam svojo profesionalno vlogo z humanitarno vlogo, glede na to, da sem zaposlena na Zavodu za zaposlovanje, kjer se srečujemo tudi z strankami, pri katerih prepoznamo nasilje, na drugi strani pa tudi so stranke, ki izvajajo nasilje tudi nad zaposlenimi. Tako da je zelo pomembno, da smo institucije med seboj tesno povezane in da ob tem kot humanitarke vemo, kam usmeriti posameznika in predvsem, da tem institucijam, ki izvajajo različne programe, nudimo podporo. Tam, kjer država ne segne, mi tista prazna mesta zapolnimo z humanitarno dejavnostjo. Tako da so naše aktivnosti recimo podprte v to, da podpiramo varno hišo, predvsem pomagamo ženskam, ki so v varni hiši in njihovim otrokom z dobrinami, ki jim v domu primankujejo. Prav tako sodelujemo z hospicom v projektu, vsakoletnem projektu Levje srčni, ki je namenjen otrokom, katerih starši so preminuli oziroma so zgubili življenje na kakršnikoli način, da otroci to stisko lažje prebrodijo. Leto se je ta program razširil tudi na starše, običajno en starš ostane in tudi ta potrebuje podporo.